Pozdravljeni. Dober dan. Z nami ministrica za infrastrukturo, izvolite besede. Jaz sem vesela, da pravzaprav lahko za dve stvari, ki sta za Ministrstvo za infrastrukturo, predvsem pa za ljudi, zelo pomembne, povem, da smo uspeli narediti piko. Eno je seveda, da bo cesta, ki jo označujemo s H2, to je cesta pri Mariboru od Pesnice do Teznega, z novim letom brez vinjete za osebna vozila. Ostaja pa cestninjenje tovornih vozil in to izključno iz razloga, da se ne bi po tej cesti izogibali plačevanju cestnine in na tej cesti naredili več gneče, kot je potrebno. Tako da jaz sem vesela, da smo po dolgem usklajevanju, po dolgih letih, ko pravzaprav ta cesta ni imela osnove, da je cestninska, da smo uspeli dogovoriti in najti rešitev. In druga stvar, ki jo želim izpostaviti, je včerajšnje sprejetje poroštvenega zakona za dva zelo pomembna infrastrukturna projekta, to je železniška proga Divača-Koper in tretja razvojna os. Zakon je bil podprt kar z 59 glasovi za in, bom rekla, samo 7 glasovi proti. Tako da jaz sem iskreno vesela, da je pri teh dveh infrastrukturnih projektih prišlo do novega pozitivnega mejnika in da bomo seveda lahko s polno paro delali tudi na teh dveh projektih še naprej. Hvala ministrici. Vaše vprašanje o točkah za naše seje vlade? Kanal, izvolite. Miha Orešnik, Kanala. Zdaj, gospod Vili Kovačič že napoveduje ustavno pritožbo na ta poroštveni zakon, morda nek vaš prvi odziv. Hvala. Glejte, vsak seveda ima pravico spisati oziroma predlagati ustavno presojo. Zakonodajno-pravna služba v Državnem zboru niti z eno črko ni, bom rekla, opozorila, da bi ta zakon lahko bil ustavno sporen. Tudi sama sem prepričana, da ni. Seveda pa ljudje morajo vedeti, da ta zakon ni zakon o tem, ali se tretja os in proga Divača-Koper gradi ali ne, ampak je samo najcenejša možna finančna konstrukcija za oba ta dva projekta. Jaz verjamem, da gospod Kovačič po dveh neuspehih na referendumu dobro razume, kaj ta zakon pomeni in da ne bi slučajno zavajal ljudi, da nesprejetje ali pa neuveljavitev, ker sprejetje neuveljavitev tega zakona pomeni ustavitev kateregakoli od teh dveh projektov. Če ta zakon ne bi bil uveljavljen, pomeni problem, velik problem za tretjo razvojno os, ker Dars pravi, da nima dovolj kapacitete za zadolževanje brez poroštva, za projekt Divača-Koper pa to preprosto pomeni, da bi država pač morala še z 417 milijoni dokapitalizirati podjetje 2TDK, na tak način zagotoviti dodatna finančna sredstva. Gospod Vili Kovačič ali pa kdo, če se mu bo pridružil, bo pač na svoja ramena moral vzeti prvič strošek referenduma, če o tem razmišlja, in potem verjetno tudi strošek dražjega zadolževanja pri teh dveh projektih. Izvolite, naslednje vprašanje. Pop TV, izvolite. Susana Perman, Pop TV. Mene zanima, gospa Bratušek, kaj ste se danes dogovorili zjutraj na koaliciji? Ste spregovorili seveda o glasovanju glede vaše kandidatke Mlinarjeve. Zakaj je koalicija trajala samo 15 minut, če se ne motim? In pa, kje vi vidite težavo? Vemo tukaj, da koalicijski Desus ne zagotavlja potrebnih glasov, kar je v neskladju z vašo zavezo pri koalicijski pogodbi. Kje vi vidite razloge za to? Je to zato, ker pač ribarite v istem bazenu pri upokojencih? Je to kje drugje, morda pri gospe Pivčevi, gre za nek vrste izsiljevanje? Kje vi vidite razloge? Kaj danes pričakujete? In ali vztrajate pri tem, da boste morda zapustili vlado, če bi Mlinarjeva danes padla na glasovanju? Jaz sem glede tega glasovanja danes včeraj povedala vse. Jaz se ne bom spraševala, zakaj Desus tega ne naredi. Desus je koalicijska stranka, vsaj jaz mislim, da je še. Se pravi, bi morali spoštovati koalicijsko pogodbo. Ni pa prvič, da se Desus koalicijske pogodbe ne drži, ampak to je vprašanje za
šefa koalicije, če lahko tako rečem, bo pač on moral povedati, kako in kaj naprej. Jaz nisem včeraj govorila, da bomo mi zapustili koalicijo, seveda pa je naloga predsednika vlade, da pove, kako bomo brez ministra oziroma ministrice šli naprej. To je vse in verjetno se bomo v stranki, če se to zgodi, mi še vedno verjamemo, da je seveda Angelika Mlinar odlična kandidatka in da bo danes v državnem zboru potrjena, če pa ne bo, je pa naloga predsednika vlade, da pove, kako naprej. Moja pooblastila trajajo do 7. januarja, potem pa bo moral najti novo rešitev. Zdaj imamo še STA vprašanje, Ampak potem ker ste sledi rekli, da TV Slovenija. se bo pogovorili z Absolutno, stranke, to- ali boste še vi del koalicije? Seveda se bomo pogovorili. Angelika Mlinar jo je predlagal predsednik vlade, seveda na predlog stranke SAB. In logično je, da če se zgodi kaj druga kot to, da dobimo danes novo ministrico, se seveda znotraj stranke absolutno treba pogovoriti. Zagotovili torej nimate danes z koalicije? Ne z koalicije, ne iz opozicije. Gremo naprej z vprašanjem STA, izvolite. Peter Avsnik, Slovenska tiskovna agencija. Samo na vprašanje še iz vašega področja, bolj se pravi iz infrastrukture. Ali bo vlada ob zaprtju karavanškega tunela vendarle zagotovila sredstva za obnovo gorenjske proge? Ja, pravzaprav tukaj pa sem na nek način malo razočarana, da vlada danes oziroma da predsednik vlade ni razširil dnevnega reda z projektom, ki smo ga nameravali vključiti v proračun. To je projekt, o katerem se je veliko govorilo tudi ob sprejemanju proračuna v državnem zboru. Bil je pripravljen amandma, ni bil sprejet, bom rekla tudi, sem prepričana na podlagi mojih zagotovil, da bomo to uredili po sprejemu proračunov. Mi smo zagotovili denar, mi smo zaprli finančno konstrukcijo. Res pa je, da za ta projekt v tem trenutku še ni pripravljen investicijski program. In takšnih projektov v sprejetem proračunu za leto 2020 in 2021 je še kar veliko. Skratka, to, da ni investicijskega programa, je razlog, da vlada danes ni potrdila tega načrta razvojnih programov oziroma projekta vključila v načrt razvojnih programov. Gre za nadgradnjo Gorenjke, če rečem po domače, to sta dva odseka Kranj-Podnart, Podnart-Lesce-Bled. Zelo dobro bi bilo, če bi se to lahko delalo hkrati z zaprtjem proge, to je nekje od oktobra 2020 do aprila 2021, ampak današnja nepotrditev mislim, da nas oddaljuje od tega cilja in tudi naše želje, da ne ustvarjamo dodatnih stroškov ob novih zaporah. Mi se bomo seveda potrudili ta investicijski program narediti v najkrajšem možnem času in upam in si želim, da bo še dovolj časa, da te stvari speljemo. Ampak v državnem zboru sem dala obljubo, da to naredim do novega leta. Mi smo naredili, pa se je nažalost vlada odločila drugače. Oziroma najprej predsednik, da tega ni razširil. In še vprašanje TV Slovenija. Sara Neugebauer, TV Slovenija, glede prihodnosti letalskega prometa v Sloveniji, kaj kažejo izračuni DUTB-ja glede morebitne ustanovitve novega letalskega podjetja in ali drži, da razmišljate na Ministrstvu za infrastrukturo, da pripravljate zdaj druge možnosti subvencije in tako naprej? Kaj kažejo izračuni, ne vem, ker sem bila samo na enem sestanku in to že kakšen mesec pa pol nazaj. Ostalih informacij jaz kot ministrica za infrastrukturo nimam. Na Ministrstvu za infrastrukturo pa smo že pripravili zakon, ki bi omogočal subvencioniranje določenih linij, pa je bil v državnem zboru zavrnjen. Tako da drugih stvari ali pa orodij, ki bi jih mi lahko uporabili, pa nažalost na ministrstvu nimamo v roki. Naslednje vprašanje ima Ali lahko samo to vprašam, kdo pa je odgovoren, ker na Ministrstvu za gospodarstvo pravijo, da oni niso, da oni ne bodo o tem odločali, na Ministrstvu za finance pravijo, da so sicer oni nadrejeni DUTB-ju, ampak s tem projektom nimajo nič. Pravijo, da Ministrstvo za promet je pa odgovorno za letalsko povezljivost Slovenije. In za to, kar smo odgovorni, smo naredili. Predlagali smo zakon, ki ga je državni zbor zavrnil in kot jaz vem, so v pogovore z DUTB vključeni tako
Ministrstvo za finance kot Ministrstvo za gospodarstvo. Ministrstvo za infrastrukturo pa samo enkrat na sestanku pri predsedniku vlade, že kar nekaj časa nazaj. Samo še to, kdaj pa mislite, da bo odločitev, da bi morala biti odločitev? Iskreno, mislim, da smo jo že zamudili. Še zadnje vprašanje za ministrico Planet. Ja, torej, še najbolj časten izid iz te današnje zagate z vašo kandidatko Mlinarjevo je torej izid 45-45. Torej, koalicija preživi, kandidatka pa ne. Boste v tem primeru predlagali novo ime? Jaz sem povedala, da se bomo po današnjem glasovanju odločili, kako kot stranka naprej, da je pa na predsedniku vlade, da zagotovi delovanje in polno operativnost vlade. Bi mogoče njemu prepustili ta resor, pa njemu pač? Na predsedniku vlade absolutno je, da zagotovi polno operativnost. Še enkrat pa želim povedati, da je Angelika Mlinar odlična kandidatka z znanjem, še več z izkušnjami iz Bruslja in vprašanje, če lahko najdemo vsi skupaj boljšo kandidatko. Tako, hvala ministrici. Hvala. Nadaljujemo z naslednjo temo in sicer iz področja okolja. Dobar dan, lepo pozdravljeni, kot napovedano z nami državni sekretar iz Ministrstva za okolje in prostor, gospod Aleš Prijon, izvolite. Lepo pozdravljeni. Vlada je danes določila besedilo zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o vodah in ga poslala državnemu zboru v sprejem. Te spremembe se nanašajo predvsem na dve področji. Prvo področje je to, da bo sedaj možno financirati tudi manjše lokalne vodovode v območjih pod 2000 populacijskih ekvivalentov, kar prej ni bilo možno. Možno bo tudi odkupovati določene občinske vodovode. Te spremembe so bile v glavnem pripravljene na pobudo občin, zato ker tukaj gre za neko območje, kjer ni možno dobiti evropskih sredstev, ker evropska sredstva so vezana na območja nad 2000 EU in je bila tukaj želja občin, da bi lahko tudi država v bistvu pomagala pri določenih teh infrastrukturnih projektih. Druga sprememba se pa nanaša na to, da se omogoči, da se lahko porabi sredstva za interventne ukrepe po naravnih nesrečah, ko se recimo neko območje znajde odrezano, brez vodovoda, brez dostopa in takrat seveda po sedanjem sistemu je potrebno najprej določiti, da gre za naravno nesrečo, potem mora občina nekako speljati ta program, da dobi državna sredstva za odpravo posledic škode, mi pa zdaj s tem zakonom omogočamo, da se tudi neka sredstva interventno nameni za to, da se takoj nekatere stvari popravi. Volite kakšno vprašanje glede tega predloga, ki omogoča hitrejše odzivanje v primeru naravnih nesreč in pomoč ljudem? Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala sekretarju, hvala tudi vam.